Šok. Dobrodošli v Šokestu. Moje ime je Petra Kalan in vi spremljate prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantno od sebine. Vesela sem, da je danes v moji družbi glasbenik, poseben gost, ki se zelo redko pojavlja v tovrstnih intervjujih. Na začetku mi je priznal, da je to prav prvi podcast, njegov prvi v življenju. Pravijo mu tudi hitmaker, kaj več o svoji glasbeni poti in vrnitvi nazaj na odre, pa bo povedal kar sam. Z mano je član skupine Kalifornija, Matjaž Zupan. Lepo pozdravljen. Lepo zdrav, čast mi je. Kako se počutiš? Evo, prvi podcast, vesela sem, super, da... Super, se počutim zaradi tega, ker smo ugasnili vse monitorje, tako da ne veva, da se snema. Zdaj, za začetek je vsakega gosta, prosim, ne, če prinese tri osebne predmete in ti si res take zanimive prinesel. To ni nova dekoracija studija, ampak tvoj predmet. Povej, kaj si prinesel in zakaj? Ja, to je palma. Palmo sem prinesel zato, ker ko sem šel v vojsko, v stari Jugoslaviji še, sem služil vojaški rok in jaz sem žal bil določen, da moram jati zelo daleč služiti vojaški rok in seveda jokov, vse je bilo težko, no in ko sem jaz prišel dol v Črnogoro, so bile tam palme in morje in vse in sem jaz potem poklical fante nazaj, da si nadanemo ime benda Kalifornija, se pravi palme in morje, je bilo tisto, kar mi je dal vedeti, da mogoče pa ne bo tako hudo in sem rekel, to je kot Kalifornija in evo. Zaradi palem smo mi dali ime bendu. Zdaj, če prav razumem, bend je že bil, ampak brez imena. Preden si učel v bistvu vojsko. Smo ravno začenjali. Mislim, da smo ravno takrat začenjali, ampak jaz sem v bistvu na začetku odšel. Se pravi, prvo leto benda mene sploh ni bilo. In so igrali brez mene in potem po enem letu sem se pa pač vrnil. In, ampak nekako zaradi tega je bend dobil to ime, pa seveda tudi zaradi tega, ker takrat smo bili nekako še v Jugoslaviji in smo vsi želeli ven nekam na zahod in Kalifornija je bila sinonim za svobodo, za vse, kar se dogaja na svetu in tja smo mladi želeli. Ne? V Kaliforniji si bil? Potem ja, bil sem. In te je navdušila? Peljal sem družino. Ja, je bilo zelo lepo, fino je. Nisem tam živel, tako da ne vem, kako je tam živeti, ampak ko si turist, je lepo zavideti. Drugi predmet? Drugi predmet je harmonika. Harmoniko mi je kupil moj dedek, ko sem bil star 6 let. In takrat mi je verjetno nekako položil v to, da mogoče glasba mi bo spremljala naprej v življenju. Ne. Sicer izhajaš iz glasbene družine? Ne. Si prvi v vrsti. Pa je neke tete in tako naprej, ampak ne. Sem čisti outsider, tako da, ja, no, tako da to, evo, harmonko mi je kupil dedek in takrat mi je položil neko začrto, neko pot zgleda. Tretji predmet, pa tole sem prej omenila, ne, mi je znalo, ko je sestra poslušala Kalifornijo, tale CD, ne? Ja, to so še časi, ko je si glasbo lahko prijel v roke, ko sem imel občutek, da nekaj imaš, ne? In ja, ta CD nekako nas kot band zaznamoval z kar nekaj uspešnicami, ki so pač zdaj pač zadnje čase, ko smo imeli par nastopov, vidim, da so zelo, še vedno jih ljudje nekako radi slišijo in to je tudi prvi CD, ki sem ga jaz posnel v svojem studiju in ja, je zaznamoval nekako mene in to kar pač avtomatsko. Ne. Nisem se nič kaj preveč trudil, ampak se je pa skazal, mnogi so mi rekli, jo, jaz to sem mogel cele dneve, sem mogel to poslušati, ker sem se vozil na morje, ko so starši to poslušali in jim je šlo celo na živce. Ne. Ampak tako je to. Zdaj, ugotovila sva, od kje ime, kakšni pa so bili začetki skupine, potem, ko si se vrnil iz vojske, ja, začeli pravzaprav ustvarjati glasbo? Ja, mi smo imeli že prej en band, jaz sem začel praktično z glasbo nekje v 7., 8. razredu, smo imeli osnovnošolski band, to ni bil ta band, to je bil nek drug band, tist prvi band sva imela s kitaristom Primožem Grašičem, bil zraven še basist Toni Humar, Matjaž Mohar, klaviature in pa Janez Arzenšek, bobni kasneje, najprej sem jaz igral bobne. No, potem smo mi kot zelo mladi
15-16 let, zelo hiter nekako v tistem našem koncu uspela, ampak zelo hiter smo bili tudi tako dobri, da smo se kar razkropili na konce, različne konce. In potem je pač mene pa tudi povabil nek terasni bend, da če pridem in sem pri 16-17 začel igrati v terasnem bendu, to je bil bend Melos. In smo igrali po hotelih, na Bledu in tako naprej, po razno raznih zdraviliščih. Praktično celo mojo srednjo šolo, ko sem hodil na gimnazijo, sem igral tezga bend se reče praktično. In ja, in sem zelo hiter začel tudi od tega živeti. In no, potem so se nam priključili tudi te dva, Igor Potočnik in Francaj Logar, ko smo pol naredili Kalifornijo. Bil je zraven še Andrej Volček, takrat smo igrali pri Melosu, po morju in tako naprej, tudi po raznih terasah. No in pol pa spet pride harmonika v igro. Bi pa morali jeti na Ptujski festival narodno zabavne glasbe in takrat sem jaz naredil, da on nasidem eno grdo potezo. In sicer poklical sem šefa benda, ko smo bili zmenjeni, da gremo na Ptujski festival, da enostavno gremo ven iz benda. In smo zafrknili šefa benda. Pač takrat smo tako čutili in smo rekli, da gremo mi na svoje in smo prekinili s harmonko. Tako da, malo hecno, malo v bistvu tudi, ja, verjetno nevljudno, ampak takrat vidiš samo pred sabo in to je to. Kako se spominjaš teh časov Kalifornije, ko ste bili res uspešni? Ste imeli občutek, da ste slavni, oboževalci so bile verjetno, glasba je bila povsod po radijih, ste se vrteli? Ja, no, tisti časi so bili malo drugačni. Uh-huh. Takrat ni bilo interneta in tega in so bili mediji bolj zgoščeni in je bil radio res tisti medij, ki je praktično narekoval vse. Ne. Danes vemo, pač so YouTube, Instagram, Facebook in vse te stvari so danes se to razkropilo. Ne? In ja, takrat smo bili kar dost, takrat je bila nekak ta normalna pot, da si naredil pesem. Recimo, mi smo začeli praktično ob osamosvajanju Slovenije in ko se je Slovenija osamosvajala, takrat tisto vojno, ko je bila je tedenska vojna, so se naše pesmi zelo, zelo vrtele po radiju. Takrat ne samo našem, ampak nasploh slovenske pesmi. Ne? In je to nekako se zelo, zelo hitro v bistvu vtisnil takrat med ljudi in je bilo malo lažje uspeti kot danes. Ne? Mislim, verjetno si moral imeti neko glasbo, mi smo bili pripričani zase, da nekako dosti dobro igramo, da naredimo dober žur in smo poleg tega, da smo igrali razne uspešnice, tu je takrat začeli počasti tudi svoje pesmi in že prve pesmi, ko sem bil jaz star 20 let, recimo meni je Kalifornija, Rad letel bi, je bila že prva plošča dosti uspešna in nekako se, veste, to je danes se to zdi in vsem glasbenikom rečem, kakorkoli uspeš v glasbi, to je velik uspeh in to je za spoštovati. Ne. Čeprav, ko uspeš, se ti zdi, da je to neka samoumevna naravna pot, nič posebnega, ampak to so specialni trenutki in so zelo dragoceni in to moramo vsi spoštovati. Ne. Potem smo pa ja, imeli še nekaj uspešnic, kar nekaj smo igrali. No, kasneje po nekih letih, ko sem jaz sodeloval za založbo Menard, smo tudi izdali tole ploščo in ta je bila pa nasploh, kar praktično skoraj celo leto najbolj prodajena plošča v Sloveniji takrat. In, ampak potem se pa to malo sprazne, pridejo novi časi, družine in tako naprej in evo, tako pride 35 let. Mogoče bi se za trenutek ustavila ne pri besedilih. Ko sem zdaj poslušala spet te pesmi, take zelo romantične so pa zlomljena srca. Koliko zlomljenih src je bilo potrebnih, da so nastale tele pesmi? Ja, kaj pa vem, to ni recimo rečeno, da moraš imeti ravno zlomljeno srce. Mogoče samo začutiš to, mogoče samo nekako si pričaraš to. In, ja, ampak vse pesmi morajo prijeti v nekem trenutku, rabiš neko atmosfero, nek občutek za to, da to narediš, ne? Ker takrat lahko v bistvu nekaj zliješ na papir. Mogoče kakšni profesionalci to delajo tako
spotoma. Ampak mislim, da nek moment moraš imeti. Ne? In te momenti so pač, zdaj nazaj rečem, ja, hvala Bogu, da težko si zdela zamislim. Ne? Pač, ko nazaj pogledaš, ja, a bi sploh imel še lahko take ideje. Dalej. Je pa zanimivo, ne, vsem času obstoja skupine ste pa posneli samo en videospot, če se ne motim. Bilo je enih par videospotov, nismo se pa pretirano... Niste se temu tako predali? Ne. Kako to? Ne vem, mogoče smo v Gorenci, pa smo šparali, nismo hoteli zapravljati denarja za videospote, ker to je bila draga stvar. Ja, mogoče bi bilo še bolj, če bi imel še to, da bi še bolj ostalne. Čeprav tudi ta ustavljivi čas ima, ne vem, več kot 2 milijona, ne vem sploh točno, ampak na YouTube-u, čeprav je zgolj samo tekst, ne. Samo fotografija. Ja, ja, no, tako da tukaj smo šepali. Mogoče smo, nismo imeli tega občutka, da smo toliko lepi, da bi se kazali. No pa verjetno vseeno so bile oboževalke, kako se pa tega spominjaš? So bila kakšna ljubezenska pisma, kakšne... Ja, to je bilo kar dosti. Metanje medvedkov na vode. Mislim, dobro, metanje medvedkov, to se je pol razvil malo kasnej. Ta moda, takrat je bilo, so bili bolj časi, Guns and Roses pa Bon Jovi in tako naprej, ni bilo ravno to. Ampak ja, pisma so bila, ne, in to je tudi neka odgovornost, ne. Da si aktiven, da si odziven. Ne. To smo delali takrat pač v bistvu osebno danes, to delajo management, ekipe in bendi nimajo več, mislim, ne, nočem nobenemu delati krivico, ampak predvidevam, ne, je težko to. Ne. Takrat je bilo pa kar tega, ja, je bilo kar nekaj, no, tako hecno, ampak danes, ko pogledam, ampak se danes imaš pa te internetne medije, kjer si pa v sekundi v stiku. Ne. Vse veliko hitreje. Se mi zdi, da je meni osebno, mogoče smo mi zastareli, je tak stik bolj pristan. Zdaj, recimo, biti non-stop na voljo vsem, se mi zdi, da zgubiš tudi neko zasebnost in si odvisen od vsakem momentu klika, kdo bo kliknul, a je odziv, ni odziv. Mi smo prestara generacija za to. Se ravno to sem hodila vprašati, kako se je vrniti, ne, po vseh teh letih medijska krajina se je spremenila, glasbena krajina, kako se je vrniti? Vse nekako bolj drvi, ne, vse je bolj instantno. Zdaj jaz ne vem, kako se je vrniti, ker se ravno vračamo in... Kaj pričakujete? Ja, bomo naredili par, mislim, mi želimo pač obeležiti nek dogodek, pač toliko let je minili in ja, dajmo to malo zaznamovati. Publika je se na zadnjih parih tako koncertih, ki jih je nekaj bilo, zelo dobro odzvala. Videli smo, da poznajo pesmi, da jih radi pojo in se mi zdile pač tudi na nas, da kljub temu damo slovenski publiki tisti, ki to sprejema in ki je to všeč, da to zaigramo, da ne gre pač vse v pozabo. Kakšen pa je odziv publike? Se je kaj pomladila, ostaja tista, ki je bila pred... No, jaz mislim, da dobro, najstnikov ravno ni preveč bilo zaenkrat na zadnjih koncertih, ampak tudi se mi zdi, da tudi mladi zelo poznajo to. No? Verjetno so starši mogoče za to vzrok, tako da, ampak zaenkrat je bila to kar zelo, zelo barvita publika, no, od mladih tudi do starejših. Predvsem starejši nekak vidim, da jim paše, da rečejo, ja, dobro, da ste naredili nekaj za nas, ne. Žal je to tako, ampak ne, čas pa res beži in ne, nikoli ne veš, daj ti uide. Zdaj, prav v teh dneh, ne, pa bo išel tudi nov single, izkoristi v vsak trenutek, kako je pa ta pesem med korono je nastajala, ne? Ja, nekak je zelo se upadala. Mal sem imel že prej nastavljeno to, nisem preveč računal na to, ampak potem pa sem videl, da je dejansko med to korono je to dobil dosti večji pomen, ne? In ja, zato smo se nekako odločili, da bomo dali to pesem ven, nismo jo dali ravno med korono, ne?
da ne zgleda zdaj, zdaj pa izkoriščamo situacijo za neko, za neko, za nek moment, ki bo tudi, bom rekel, tržno zanimiv. Ja, pesem je odziv na korono in predvsem, da ljubezen pride sama in, in da za to poskrbi usoda. Vračate se v originalni zasedbi? Ja, ja, v bistvu smo, ta zasedba je nazadnje igrala tako, tako, ko zdaj igraja tudi. Uh-huh. Je bilo težko prepričati vse člane? Ne, niti oziroma, ne. Kdo je bil pobudnik? No? V bistvu se je to zgodilo na praznovanju moje 50-letnice, ko smo malo zaigrali. Pa se je malo razvedel, da smo zaigrali in potem je pač tudi mesto Kranj izrazilo željo, da bi mi kljub temu zaigrali in nekako so po moje oni v bistvu bolj zaslužni za to, da smo se pomujali, da smo se potrudili in res zbrali, ker smo rabili neko spodbudo, neke brce v ritm in tako naprej. A prej vmes pa niste nič nastopali? Ne, nismo. Pa je, forma ostane, je tako kot voziti kolo, ko stopiš nazaj na odr? Mislim, do men, do fanti imajo še en svoj bend in pač igrajo tako dost, kar pogosto je. Mene je bilo malo težje, ne? Ker jaz le nisem tega bil vajen, pa v bistvu sem bil kar šokiran. Šokiran si, ko priješ gor, pa je tam, ne vem, recimo bilo v Kranju 7000 ljudi in, in wow, ti moraš pa zdaj izigravati zvezdo in je težko, ne? In, in počas prihajam malo noter tako, da, da se počutim domačega na odru. Zdaj 23. novembra pa Cvetličarna pade, ne? Kaj pa lahko pričakujemo od tega večera, kaj pripravljate? Ja, vsega še ne smemo izdati, ker mora biti presenečenje. Mogoče kakšno malenkost danes? No, mislim, da bomo zaigrali v taki zasedbi, da se bo glasba slišala tudi tako, kot je recimo posneta. Bo načeloma tudi malo razširjena zasedba v smislu da družinskih članov. Zdaj so že otroci zrasli, tako da lahko kakšni zaigrajo zraven in zapojejo, tako da ja, tako da gremo naprej. A lepo si tole napeljal, ker eno od vprašanj, ki sem ga imela, tudi hčerka tvoja, ne, pa je v glasbenih vodah. Ja, ona je bila ves čas svoje od otroštva naprej nekako fascinirana s to glasbo. Vem, da ko sva šla enkrat v Nemčijo, ne toliko dolg nazaj, je bilo nekaj po radiju, neka stara, 10 let stara pesem, znala vsa besedila še po 10 letih. Tako da ona je fascinirana z glasbo, pač dobro dela malo bolj to moderno, moderno glasbo, ona je tudi DJ. Ja, mi je kar, bom rekel, me navdihujejo mladi, ki so talentirani in za katere lahko rečeš, da so sigurno boljši od tebe. Si zavrti kdaj v prostem času v Kalifornijo? Nikoli jih nisem. S tem, ne? Ne, nikoli. Eni imam dve hčerki in nikoli nisem otrokom dejal to za poslušati. Najmanjša pa posluša rap. Aha. Ona je še bolj avto tega, ampak ima to bi radi glasbo. Ne? Sem pa izvedela, da radi pa zaidete na Ibizo. Družinsko, kaj vas privlači tam na Ibizi? Ni družinsko. Ne. Ni družinsko? Ne. Samo z prvo hčerko, ne? Aha. Leo, sva od njenega, se mi zdi, 14. leta hodila 6 let vsako leto na Ibizo. To je bil nekak najin čas in sem jo jaz upelal v ta svet in sva vsako leto hodila na Ibizo, kot bila praktično še ni smela v diskoteke, tako da je gledala to od zuni in je dobila tak nek občutek, tako da je to bila neka taka tradicija, ampak potem sem pa jaz nekega ne rekel, sem rekel, leja, jaz nimam več toliko let pred sabo, da bi lahko vsak let hodil na Ibizo in sva v koroni sva pa to enkrat prenehala. Ja. In zdaj sama gre? Ja, zdaj šla pa sama. Ibiza je ta kraj, ne, za glasbo, klubi so zelo dobri.
Ja, mladi sigurno dobijo tam neko to zabavo, pestro zabavo in jih to privlači. Ne. Seveda, tam so vsi DJ-ji sveta, tako da je to nekako, mladi si dajo duška. Ko sva ravno pri hčerkah, kakšen oče si? Rada to vprašam svoje goste. Jaz mislim, da imam neizmerno rad svoje otroke, verjetno tega nikoli toliko ne pokažem. Ne. Probam biti kolikor toliko normalen, verjetno sem zoperen, včasih malo, ampak jih pa uspodbujamo otroke pri tem, da kar delajo. Uh-huh. In se mi zdi, da je to najbolj pomembno, pa itak jim rečem, da se je tudi zgodilo, da sem jim rekel, ne se tako učiti, nehaj se tako učiti, preveč se učiš, ne, obe sta zelo, rekel, pridni v šoli bile, no ena je še, ki zdaj hodi v gimnazijo in Ela, mlajša hči, tako da so mi je rekla, le, ja, bom se učila, ker se nočem osramotiti. Tako da sem včasih tudi spodbujal, da pejte ven, pejte žurat. Ne? No, to se pa redko zgodi, ponavadi je ravno obratno. Zdaj bi se pa še ene teme dotaknila, MZ Hector. Ne? Veliko je teh pesmi, kako je pa ta projekt nastal? Iz dolg časa. Aha. Ja. V bistvu iz dolg časa mene je vedno malo zanimala studijska tehnika in tudi mogoče malo bolj moderna produkcija, kot mlajši, ko sem bil, ne vem, najstnik, sem dost zelo veliko poslušal, tudi rock, ampak tudi pop, ne. In to so bile neke moje ideje, neka filozofija, recimo, ona ni ona, ne, ona si v bistvu ti, ona ni ona, ona je moški, ne. To so bile malo provokativne pesmi. Napredno, ne, za tiste čase. Ja, v bistvu je bila, to kljub temu neke stvari, ki so se kasneje šele začele pojavljati, ne, tudi recimo, ne, ker meni prija energija, to je bila tudi, takrat se ni dosti govorilo o temu, da moramo biti pozitivno naravnani, pozitivna energija, pozitiven prestop, ne, takrat še ni bilo toliko tega, tako da sem jaz te pesmi v bistvu bolj tako po občutku napisal. Ne. V bistvu si bil pred svojim časom, ne? Ja, lahko. Na nek način. Mislim, ja, zdaj se je to izkazal, nekako sem tako čutil takrat dobro, hotel sem to malo ukomponirati v to bolj moderno glasbo. To je bil moj nek priblisk, no, kasneje pa sem se vrnil nazaj na to romantiko in bolj klasično glasbeno zvrst. Kakšni pa so bili? Tukaj smo ga posneli. Je veliko videospotov. Ja, recimo komad, ker meni prija energija, to je bil takrat zelo, zelo velik, mislim, verjetno velik hit, ker tudi zdaj ga zaigramo in je publika dosti navdušena. Ne? Uh-huh. Ja, tak, energičen komad. Tako se nam je zdel, ne, takrat sem se vozil v celici, v Toyoti celici, kot 25-letni mulc in smo rekli, da rabimo energijo za žur in to je bilo to. To si vmes od Kalifornije malo pobegnil v ta solo projekt. Ja, ja. Kako pa se je takrat ta zgodba, je čisto organsko, ste nehali nastopati, ste se zmenili, da malo zaključite s Kalifornijo? Ne, to ni bilo nič kaj dramatičnega. Ne, to je bilo čist potoma. Ni bilo, takrat se ni dosti razmišljala strateško. Bolj smo delali po občutku, šli smo z stokom in je to nastalo slučajno. Evo. In koliko časa ste bili odsotni? A nismo bili niti odsotni to takrat. Ne. To je bilo čist potoma zraven. Ne. Mi je pa to dosti koristilo pri tem, ko sem se učil produkcije. Ne. Uh-huh. In vse, kar sem se v bistvu tudi naučil ob tem, ko sem delal glasbo prej, mi je dosti pomagal. Ne. Včasih si je bilo težko studio prevošiti. Studiji so bili izredno dragi, glasbo takrat posnet v tistih časih je bilo izredno težko. Ne. Bilo je za bende kar
težko si sploh prvoščiti studio, takrat je bilo v Ljubljani enih, ne vem, enih 5 studijov. In takrat, ko si prišel v studio, si mogel kar veliko plačati, mislim, da smo plačali za en projekt 20 tisoč mark takrat, ko smo bili stari, ko smo delali z prejšnjim bendom še eno ploščo in to je bilo težko. Ne? In potem je prišla nova tehnologija, v bistvu se je dal mešalne mize, ki so bile, ne vem, po 100-200 tavžen dolarjev, potem so bile, ne vem, mešalne mize za 6 tavžen mark, ne. In takrat smo rekli, pač dajmo si narediti svoj studio, ker v bistvu si naredil studio za tak denar, kot bi studio plačal, če bi šel posnet. In videorekorderje so spremenili v snemalne rekorderje za glasbo. Pravi, glasba se je snemala na videorekorderje, tudi to je bila neka tehnološka revolucija. In se je dal v bistvu postaviti, če si imel vsaj malo denarja pa šparanga, narediti nek svoj studio. Jaz sem se takrat odločil za to. S Primožem Grašičem, kitaristom, sva takrat naredila nekak studio pri njem v hiši in nekak tako so se nekak postavili pogoji, ki so bili v bistvu bolj ugodni temu, da si lahko glasbo delal takrat, ko ti je pasal. In to je bila kljub temu nek temelj za mogoče nadgradnjo, da se je lahko kaj naredil, kar se verjetno mogoče ne bi. A se je dalo dobro živeti takrat od glasbe? Bi rekel, da ste dobro zaslužili. Ja, ja. Recimo, jaz sem že kot 15-16 letnik zaslužil več kot oba starša. Smo igrali tako, recimo, takrat v tistih letih, ko smo bili 17, 18, 19, 21, smo zaslužili eno plačo, recimo eno minimalno plačo na nastop. Kako pa so starši spremljali ta nenaden uspeh? Jih je kaj skrbelo? Pa, ka so bili ponosni? Da, nisem jih preveč sprašval. Verjetno jih je skrbel, ker vemo, da v glasbi lahko zaideš na stran pota. Je bilo kdaj kaj teh skušnjav? Ne. Se uspešno upiral? Ja, jaz nisem bil niti nikoli pijan v življenju še do danes, tako da nisem se z alkoholom ukvarjal. Tako da jaz nisem imel nobenih takih skušnjav. Seveda starše pa skrbi. Ne? In je logično, da jih skrbi. In nikoli ne veš, kdaj bo otrok kaj zakuhal. To je pa tako. Torej nisi bil tako kot tvoji hčerki, da bi te mogli poditi od knjig. Dobro, sej, mene tudi lahko kaj skrbi, ampak zaenkrat je zaupanje in nimamo te skrbi. V glasbi si potem praktično celo odraslo življenje. Spremljaš zdaj razvoj slovenske glasbe, veliko je teh comebackov, stare skupine se vračajo, se ti zdi, da manjka dobre glasbe, zakaj tako si vsi želimo neke nostalgije in vrnitev? Glejte, jaz mislim, da so ljudje to začutili. Pomembno je, da to začutijo in dolga leta je bila suša. Ne? Dolga leta se je vrtelo vse v krogu, ni bilo ničesar novega, nič novega. In tudi se ni dal nič novega narediti, dokler niso prišle te mlade generacije, ki so pa zdaj naredile, mislim, velik bum v glasbi, ravno te novi bendi, ki so kažejo vsaki sprot, ko slišam kakšne bende, kakšne slovenske pesmi, v bistvu si mislim, vidiš, smo dobri v športu, ampak tudi v glasbi so dobri mladi, so dobri v glasbi. Tudi, vemo, sem gledal enkrat eno prireditev v Beogradu, ko je bil slovenski band Tol, mislim, da so bili Senido in so imeli živ nastop, so bili zame boljši od vseh ostalih. Tako da vidim, da je Slovenci zelo veliko tudi razmišljajo o glasbi, ne samo, vidimo, zelo veliko različnih zvrsti. Narodna glasba daje vedeti, da je petje med ljudmi, in je tam tudi zelo veliko dobrih pevcev. Tudi v tej moderni glasbi vidimo, da so te novi bendi zelo veliko naredili, verjetno več kot kdorkoli prej in vse to premika meje,
tudi pa vemo, v mestnem času smo imeli tudi kar nekaj znanih standardnih izvajalcev, kot so Jan Plestenjak, Nina Pušlar, ki so premikali meje v teh dvoranah in so pomikali vse čas to sceno gor. Potem je pa prišla ta oddaja, recimo v petek zvečer, kjer se je vsa ta glasba kar nekaj par let zdaj zaporedoma obnavljala in so ljudje to, vidimo, ponovno ponotranjali in so, in to je kot iz pepela ponovno vzraslo in vidim, da je, ampak to je recimo tudi prav, ne? Ker vse ni normalno, da bi živeli v državi, ker pač ne bi bilo glasbe v tem jeziku, ki ga govorimo. In ravno to se vidi, kako je pomembno, da vsi delujemo skupaj, od medijev do glasbenikov, da živimo v tem prostoru in da sobivamo. Ne? Ker če sobivamo, je dobro za vse. Ne? In to se je zdaj zelo pokazali in je to v bistvu preporod. Zame je to preporod. Zdaj pa res pa je, da pa ljudje, pa kljub temu bolj z lahkoto posežejo po tistih stvarih, ki so pa že nekako jih poznajo, tok časa se jim vrtijo, mogoče tam malo slišiš. Ne? In potem vidimo, da je ta moment, ko vemo, da je pač vino vedno bolj žlahtno, vedno bolj staro in tudi glasbo nekako tako ljudje dojemajo in to je pa na našo žalost, ne? Bolj stari smo, bolj te pač ljudje poznajo, ker si del časa na svetu. Ne? Je pa to pač slabost, da se daš vedno več let. Ne? Zdaj poudaril si ta pomen slovenščine. Vas pa nikoli ni zamikala tujina, tako pač mednarodno ime skupine. Glasba je bila vsa v slovenščini. Mislim, da se ime v resnici gledano iz notranjosti je pač slovensko ime, kjer je odražal občutke, ki smo jih imeli takrat v Sloveniji. Ni bilo to narejeno za kakršnokoli mednarodno, ker mislim, da mi nismo imeli nikoli teh ambicij. Danes mogoče mladi gledajo na svet globalno in jim je pač en klik do sveta, do Slovenije, je to drugače. Ne? Tudi nekateri verjetno lažje ustvarjajo celo v kakšnem angleškem jeziku, ker verjetno samo poslušajo tudi internet in ne komunicirajo, ampak kljub temu pa se mi zdi, no, da je tudi v Sloveniji, da delajo tudi slovenščino in je se mi zdi kar uredno. Mi pa nismo nikoli štartali. Ne? In tudi zdaj. Ne? Ostajate doma. Ja. Tukaj je široka publika. Ja, nič, Matjaž, počasi sva prišla do konca najnega pogovora. Jaz pa za konec mojim gostom pripravim 3 take časopisne naslove, ki so plod moje domišljije, pa potem pokomentiramo, če je možno, da bomo to kdaj brali. Zdaj prvi naslov je takšenle. Skupina Kalifornija z glasbenim sodelovanjem, ki ga nismo pričakovali. Se boste povezali s kakšnim znanim slovenskim glasbenikom, lahko mogoče v Cvetličarni, pričakujemo kakšno mi? Ja, zdaj je to, ne. Lahko bi rekel, da si mi brala misli. Aha. Mal sem razmišljal o tem, kar imam kar nekaj komadov na zalogi, ampak predvsem je odvisno od, če bomo najdel to sožitje, da bo taka ideja skupna, da jo bomo vsi tako doumeli, da bo lahko padla na plodna tla, ne. Recimo, zdaj, če je provokacija lahko, pa bi rekel, da si zaželim tudi duet za 5 svojo hčerko, ne, to je pa malo lažje izvedljivo. To je bil eden izmed naslovov, namreč, da boste hčerko posnela duet. Si to lahko obetamo? Se kaj, poje tudi back vokale, če se ne moti? Ja, je pela na parih koncertih back vokale. Tako da ste že vpeta, ne? Ne, ona je vpeta, nisem jaz. Je, ona. Bi si želel takega sodelovanja? Ja, težko je zdaj narediti tekst, ne?
Ker težko je svojim otrokom pet, kako da si zaljubljen. In ja, treba nekaj, kakšen tak komad, ki ne bo imel take tematike, ne, da nam bo smešno izpadlo. Kako pa si s tem sodelovanjem različnih glasbenih žanrov? Ne? To se veliko dogaja zadnje 20 leti, da se, ne vem, narodno zabavna in rap, da se to nekaj meša. Bi vi mogoče se tako nekonvencionalno povezali kot Kalifornija s kom, ki ne bi bil na prvo žogo? Nisem o tem razmišljal, da bi delal nekaj zaradi, ne vem, ali je, lahko to jemlješ kot štos, lahko to jemlješ kot tržno nišo. Ne? Jaz dela zaenkrat mislim, da bomo probal nekako narediti pesmi v našem stilu, za katere mislimo, da bodo dobre in da bodo nadgradnja. Lahko se pa tudi izkaže, če de, za kakšno popestritev. Ne? To si prav povedala, da to je stalnica na svetovnem trgu. Ne? Tako da to dela stvar bolj zanimivo. Tretji naslov je pa čisto kratek, MZ Hector je nazaj. Bo še kdaj obuditev tega lika oziroma te parodije na dogajanje? Oziroma, bomo spet mogoče kaj pred časom videli strani. O tem pa nisem razmišljal. Nimam občutka, da imam toliko časa, da ne vem, kaj bi počel. Aha. Ker takrat sem to počel iz dolg časa. Danes pa težko si predstavljam. Torej bolj ne. Matjaž, najlepša hvala, da si vzel čas. Upam, hvala, da si užival v svojem prvem podcastu v življenju. In vse dobro vam želim, naj cvetličarna zažari vsem svojem sijaju s Kalifornijo. Ne? Hvala tebi, povabil bi tudi vse vaše gledalce šok kasta. Ampak jaz mislim, da je kljub temu sebina bolj šokantna od imena. Vecam se. Bodo presvodili, ne? Vse povabim na koncert, da malo zapojemo lepo slovensko pesem in se vidimo. Tako. To je bil Šokcast, hvala, da ste bili z nami.